Oh my god, kakšen podkožni mezolj se mi je naredil. Boli za p***. Eno zlato pravilo, če se tudi tebi kdaj naredi podkožni mezolj, pod nobenim pogojem, nikoli in nikdar ga ne poskuši stisniti, ker bo samo še bolj rdeč, velik in bolj boleč, pa nič ne boš iz njega dobila. In drugo pravilo, čim prej ga začni hladiti z ledom, ker boš mogoče preprečila, da bo se vam pokazal v vsej svoji lepoti. Tako da, današnji video bo Eva in njen mezolj. Evina lepotilnica. Drage moje lepotice, dobrodošli spet na mojem YouTube kanalu. Jaz sem Eva, lepotna in modna vlogerka. Kakor vidiš, imam trenutno ustvarjen celoten make-up look, od učkov, pudra, šminke in ostalih make-up produktov. Manjka pa samo ena stvar in to so moje obrvi. Pa se dajmo mi še enkrat pogovoriti glede telih mojih nesrečnih obrvi, ker še vedno sem pa tja dobim kakšno vprašanje. Eva, a imaš ti malo rdeče obrvi? Eva, zakaj so tvoje obrvi na začetku drugačne barve kot na koncu? Dejansko s tvojim videom ni čist nič narobe, moje obrvi so točno takšne, kot jih vidiš. Enkrat sem o tem že govorila, pa ti bom še enkrat povedala. Bila sem, mislim, da tam 4-5 let nazaj, ko v Slovenijo prišel ta trend japonske metode obrvi, v salonu, kjer mi je pač punca, kozmetičarka, takrat naredila japonsko metodo. In jaz zdaj ne vem, kaj je bila fora, a so pač bile toliko takrat slabe barve, da je to potegnilo na rdečo. Čeprav na začetku so bile res zelo lepe, sem bila ful zadovoljna. Potem pa so se začele spirati na rdečo in zdaj ta rdeča barva ne gre dol. Tukaj so tudi malo svalene, tako da jaz mislim, da je pač vse pomalo bilo narobe. In kadarkoli potem v drogeriji, v pač Millerju in če sem pač kje, ne vem, v tujini, vidim kakšen cool produkt, ga z veseljem kupam, testiram in skušam zakriti tele moje obrvi. Bila sem v Millerju in zagledala neko novost, ki prej česa tazga še nisem videla. To pa je Kiss Brow Set za obrvi svetlo-orjave barve. Torej z rjavo barvo poštempljajte vaše obrvi, naravni izgled obrvi za vsako uporabo. Zdaj, ta naravni izgled me malo skrbi, ker obrv, če je lepo narejena, si na začetku malo narišeš te dlačice in potem skušaš, da je obrv čim bolj naravna. Tukaj pa, da bo kar neka štampilka šla na obrvi, malo sem skeptična, da to ne bo izpadalo prav lepo. Ampak bomo probale, v vsakem produktu jaz dam priložnost in seveda bom dala tudi tem. Torej uporaba, da zajemete barvo, pritisnite štampilko za obrvi s sprednjo stranjo navzdol v rjavi puder. Klasičen potop štampilke v isto zadevo, pri zobozdravniku, če ste bile pridne. Namestite štampilko po dolžini vaše obrvi, nato nežno pritisnite štampilko na kožo. In to je to. Zdaj pa dajmo imeti tole razžagati. Zadevo sem odprla, zdaj pa snemam najprej tale prvi del dol. Ja, evo, takole izgleda, to bo, naš glavni pripomoček, ki je, to je taka penca, zelo taka mehka na vtip. To bomo torej pomočili noter in potem bomo nastavili na obrv. Samo kaj pa pol na drugi strani, čak malo, tako. Ok, tukaj je še ena za drugo stran. Tukaj pa je zdaj tale gelček. To me pa zdaj ful zanima, kako je noter sestavljen. Evo, taka rjava barva. V bistvu je prah, ni gel. Je pa zelo nežen. Dajmo začeti. Pa bom najprej naredila jaz zdaj mogoče kar desno obrv. Pomočem štampilko v tale gel. Sploh se ni čist dober ta penca obarvala. V bistvu moraš iti zdajle kar ene parkrat čez, da se ti res ta pena čist pobarva, da bo pač tudi obrv cela pobarvana. Ok, zdaj pa je, mislim, da čist cela pobarvana, takole izgleda. Tako, zdaj pa trenutek resnice. Zelo pomemben je, da poskušaš to štampilko čim bolj namestiti torej na obrv, da ne greš recimo tukaj prenizko ali pa previsok, ker pač pol ne bo izgledal cool. Tako da malo obrv se začne tako.
Je pa to zelo težko, ker v bistvu sploh ne vidiš, ne, kaj delaš. Tako da bom jaz kar na blef naredila. Evo, približno tako in zdaj bom noter pritisnila. Malo počakam, recimo, čeprav ni nič pisal. Totalno fail! Koliko sem zgrešila, pa sem ful štimala. Ne, okej. Tako ne gre. S prstom obrišem, pa ponovimo vajo, ker valjda ne more biti to tako težko. Pomočam v štampilko. Tako. To ne funkcionira. Gremo še na to drugo stran, če bo šlo tukaj kaj lažji. Pritisnem, počakam. Ja, zdaj sem malo bolj točno nastavila. Sam to je daleč od nekega naravnega izgleda, kakor piše v navodilih. Tako in tako. Ne, to ne funkcionira niti slučajno. Ta produkt je dejansko eden najslabših, kar sem jih jaz kadarkoli testirala. Kakor sem rekla, kupila sem ga v Millerju, bil je 10 € in dejansko najbolj stran vrženih 10 € v lifeu. Od 1 do 10 mu jaz dajem gladko enko. Daj mi sporoči, če so ti všeč take kratke ocene izdelkov, da takole na hitro testiram, na hitro ocenim in povem svoje mnenje. Če ti je bil video všeč, ne pozabi stisniti enega lajka, vesela bom tudi, če se naročiš na moj kanal in mi slediš na obeh družbenih omrežjih, torej in Facebook in Instagram. Najdeš me pod imenom Evina Lepotilnica. Jaz, moje obrvi in moj mazol, prečudovit mazol, se poslavljamo, čeprav smo pa rešili eno težavo. Evo, da me namesto v mazol gledate v obrvi. Evo, kakor se vsaka stvar izkaže, da je za nekaj dobra, se je tudi tokrat. Tako da uživite, se gledamo kmalu in čau.